Sašo. Bravo. Hvala lepa, dobrodošel na kavi. Hvala za povabilo. Imam občutek, da sedi tu zraven mene mama manjka. Ne? Zakaj, a me občutek vara? Ja, tako bom rekel, ne sedi manjka, sedi Sašo, ki upodablja manjko, ampak je pa tudi nekaj res na tem, ker to manjko upodabljam že 29. leto, se pravi prihodnje leto bo 30 let in ja, zlezla mi je pod kožo in dobar ne dan. Hote butne ven iz mene. Lep pozdrav. Pozdravljam kavarni Union, takole dve kavici. Oh, hvala lepa. Je ja, pa točno taka, ki jo pijem, kava z mlekom. No, super. Vidiš. Lepo, prijeten ja. Klepet. Hvala. Hvala. Hvala, Nikola, hvala. 29 let ja. In zdaj brez nje ne gre. V bistvu... Se je rekel, zlezla mi je pod kožo. Ja, že nekajkrat sem se želel posloviti od nje in sem razmišljal o tem, kako bi brez nje, pa bi kar šlo, ne? Samo težava je v tem, da se ne morem posloviti od nje, ker imam pa zdaj že tako velik krog oboževalcev, ljudi, ki jo spremljajo, ki si je vendarle želijo v vseh teh letih znova in znova, da ne smem njih več razočarati. Zakaj se je porodila? Odkje je ideja, zakaj mama manjka, kaj je bilo zdaj tu? To je bil splet na ključi, eno srednja staro, šola. Eno, v bistvu eno vaško staro mamo, kako biti nekaj? Ja, srednja šola, leta 88, šola je kupila kamero, jaz pa še en sošolc sva bila pooblaščena, da z njo ravnava, morala bi snemati šolske dogodke, a nam to ni bilo dovolj, tem zanesenjakom, ki smo bili na gimnaziji, pa smo začeli snemati razne skeče. In med drugim sem jaz napisal tudi scenarij o eni mami, ki pride v šolo, ker se hčerka potoži, da jo profesor za telovadbo vred ščipa in pride ona red narest. Ne. Nekako podobo sem vzel od ene naše profesorce z gimnazije, govorico od moje žlahte. Ona ve to? Ne, nikoli ni izvedla, je pa tudi že pokojna, tako da... Mečken sem si je sposodil. No. Kar se šprahe tiče, je to govor mojih sorodnikov iz okolice Novega mesta. Ime sem pa vzel iz romana Miška Kranjca, strice so mi povedali, ker je tam noter bila manjka in meni je bilo to ime zelo nenavadno. Ne. Zvenelo mi je zelo slovensko, pa vendarle ime, katerega nisem še slišal prej v življenju. In sem rekel, kaj pa ne, mogoče, da ne bo glih Jožica ali pa ja. Marijana, naj bo pa manjka. Ne. In pa potem manjka. Je seveda izpeljanka hčerke tudi manjkica. Mož Korel je pa še vedno živ, moj 95-letni dedek Korel Piškurjev, tako da ime je pa po njem. Pa posvetil se je knjigo, ne? Tudi, nisi napisal knjigo. Ja, 4 leta nazaj, ob 25-letnici manjke je šla kar obsežna knjiga, ki niti ni biografija, ampak je pravzaprav opis tega lika, tega fenomena, kako je nastalo in spretnemu bravcu je tudi nasvet, kako se gibati skozi te medijske čeri, ne? In po medijskih vodah. Namreč večina mladih, ker vidi samo uspešne, ne vidi neuspešnih, misel, kako blazno lepo in imenitno je biti medijska osebnost, vse imaš, super ti je, vsi te imajo radi, vsi te poznajo, ne? Ampak v bistvu je daleč od tega. Ne? Jaz se ne spomnim, kdaj sem imel kakšen vikend frej, kdaj sem se pošteno spočil, jaz imam 20 dni na leto dopusta, ves čas moram grati, delati, biti v pogonu. In tudi seveda so tle stvari, ki so moteče, ko te ljudje na cesti prepoznavajo in so vedno bolj agresivni na ta način, da nimajo nekih omejitev, nimajo nekih manjer, zapoletijo se vate, ne pustijo te primer, čeprav jim z neverbalno komunikacijo naznačiš, da prosim pust me, nakupujem, rad bi imel mir, ali pa sem na kavi z Džanijem in ampak nekaj se mava za zmen. No, zdaj ne? Si rekel, vedno bolj, zakaj, kaj misliš, zakaj vedno bolj, kaj to pomeni? Zaradi tega, ker se generacije menjajo. Popolnoma nova generacija je, ki nima več manir, toliko kot smo jih imeli recimo mi pri vzgojenih. Jaz vidim pri svojih 45-ih, da enostavno
so ljudje drugačni, pa ne samo mladi, ne? Včasih vem, da sem se smejal, ker je stara mama rekla, joj, to je bilo čisto drugače, ker smo bili mi, ne? Pa tako, ja. Pa sem si mislil, ja, ti si stara, ne? Ampak dejansko so se ljudje en general spremenili. Ne znajo družba, več reči no, dober dan, ne znajo reči nasvidenje. Recimo opažam, da sem jaz vesolc v Ljubljani, ker pred prehodom za pešce, ker vidim, da čakajo pešci, ustavim avto. In kaj se zgodi? Trobijo za mano, sredinca mi kažejo, mislim, tako nenormalno. Po drugi strani pa tist, ki ga spustim, čez prehod za pešce, me tudi pogleda, ne, se mi ne zahval, ker sem ga spustil. Skratka, drugačni smo, nimamo nekega stika, ne, da nimamo, sem to bi rače povedal. Ne. Zanj sva s Francijem Kekom, ko snemava film Milice 2, je ena mularija, ko smo snemali na gimnaziji, šla čist mimo naju, ko sva tam snemala, kot da naju ni, se pravi, kot da sva prozorna, ne obstajava. Ja. Isti dan zvečer, petih je bilo, od štirih sem dobil povabilo na Facebooku, da postanem njihov prijatelj in so se razpisali, o, ti si top, the best. Tam oni zaživijo, tisto je njihov svet, se pravi, ne pa realen svet. Ne upajo si tam. Ne upajo, okay. Oziroma nimajo več komunikacijskih spretnosti, ne znajo komunicirati izven virtualnega sveta. To opažam. To pomeni, da kam vodi pravzaprav bolj ta, ta družba? Kam gremo? Ja, ne vem, ali vodi proti Orwellu, ali vodi proti Aldousu Huxleyu in krasnemu novemu svetu, ne vem. Ali misliš, da v Sloveniji, ne, ne vem, če je to povsod tako, ja. Ne, ampak mogoče v Sloveniji ne maramo znanih ljudi, ne maramo zvest, ali pa ne vem, zdaj se mogoče nekaj tako, kot si rekel, ti te vem, kaj se, ne, človek bi pričakoval, da ko vidiš enega, ne vem, da prideš k njemu, da je tist srečen, ki vidi unga, vsaj izkušnje imam iz, recimo iz tujine, recimo iz, ne vem, sosednje Italije, recimo, ne, tam obožujejo te svoje. Pri nas je še vedno v spredju, saj tako jaz mislim, nacionalni slovenski šport, fovšarija in to je to, ko ti ugotoviš, da gre nekomu bolje kot tebi, namesto da bi mu privoščil, ne, mu zavidaš in si do njega na nek način nesramen, zategnjen, pišmeuritičen, ignorantski. Ali pa si tudi zasledil recimo na Facebooku, recimo, tam so vsi grozen pametni, lepi, najboljši, vah in oh in sploh in tako naprej. A misliš, da je to zlezlo ljudem zdaj v, ki misli, da če je na Facebooku, ne vem kaj, da zdaj je pa glavni? Ne? Mogoče, no, čeprav jaz imam bolj izkušnjo, da tist, ki je zelo glasen na Facebooku, je neznaten v realnem svetu. Ne? Se pravi, se tam ne upa nič povedati. Ne? Medtem, ko na socialnih omrežjih, ne samo na Facebooku, tudi Twitter, Instagram in tako naprej, se pa njegovi ventili sprostijo in tisto je njegov realen svet, tisto je njegovo okolje, kjer on dejansko živi in se izživi. Kaj misliš o stand-up komikih? V bistvu Mama Manka je to, ne? Ali bi lahko bila to? Imaš ti svoj... Velika razmejitev je, ne? Čeprav ja. Bežnemu opazovalcu se to ne zdi, da je. Namreč stand-up komik je oseba, ki stopi pred mikrofon takšna, kot je. Se pravi, to je on in izraža svoje mnenje. Se pravi, ni lik, ni nekdo drug. Humorist, kot sem jaz, sem pa neke vrste igralec, ki se preoblečem v nekoga drugega, se pravi, gre za neko travestijo, sem lik, ki je karikiran, potencira, se pravi, dobre ali slabe stvari in ni nujno, da to, kar izražam javno, da je to tudi moje mnenje. To je recimo velika razlika. Ja, ampak nisi razmišljal o to vrstnem nastopu, čeprav je to lik, ne? Aha, da bi jaz nastopil kot stand-uper. Ja. Mislim, da me publika ne bi sprejela. Priznam, da nisem o tem nikoli razmišljal, ampak... Sem ti dal zdaj idejo, recimo. Ja, ampak mečkam se bojim... Recimo Jaka Šrauf Cigar, ne? Oziroma Vinko Šimek. Ne? Ja. To je tudi lik bil, ne? Ja, bil je lik, vedno, no? Ampak ja. On je zdaj zadnje čase stand-uper, ne? On ja. Pride v obleki na oder, ne? Mene ja. So, denimo, pred kratkim povabil na Lent letošnji, kjer bi nastopil kot stand-uper oziroma humorist ob boku z Vinkom Šimekom in Borisom Kobalom. Oba izjemno spoštujem. In priznam, da sem se ustrašil in sem zavrnil povabilo. To malo čudno zveni. Ja, tako je. Za Mamo Manko, ki je sicer
gostobesedna. Manjka je pogumna. Spet se vračava nazaj, ko se preoblečem v manjko, sem v drugem svetu, ker sem blazno pogumen. Jaz kot jaz, sem pa strašno plašen in mogoče na trenutke celo introvertiran, asocialen. Na to morava spiti kavo. Popiva kavo in potem nadaljujeva.